Ja. A veš, da imamo tudi v slovenščini nekaj podobnega, ko pravijo, da za vsakim dežem sije sonce. Se pravi, če nekaj časa, nekaj slabo, pa hudo, pa bo kdaj tudi boljše. Ne? Dobro. Kaj pa... kaj pa tisti? No? Pa ja bo pa napadne daleč in ne vem. Ja, super. Kaj pa to pomeni? Ja, da... ja? Kdo ti to reče, Matej? Ata včasih. Zakaj? Je zato, ker, ker pač isto rečemo včasih. Si mu podoben? Ja. Aha.